Dodatno ležišče Dormeo Rollup. Udoben in prenosen. Zabaven, a dovršen. Odličen za spanje. Dejansko pa sem res začel nekje spati in se res dobro naspal in še to danes velja. Ne? Odličen za igranje. Z našo Lijano velikrat na njemu igrava, tako da je kar pa prevale delava, pa skačeva. Dormeo Rollup je priljubljeno dodatno ležišče zaradi vse stranske možnosti uporabe in neskončne praktičnosti. Sprobal sem ga na vse možne načine, ne? In funkcionira. Ne spi se, enostavno ga uporabljaš, nosiš, zložiš ga hitro. Lahko ga daš kamorkoli, lahko daš na tla, lahko ga daš na drugo posteljo, zrolaš nazaj in... Za branje v naravi, za igro vaših otrok, za meditacijo v naravi, za prijatelja, ki pride na obisk, za vnuke na obisku, za telovadbo, za gledanje televizije, za piknike, za avtodome, kamp prikolice, jadrnice in čovne, za vikende v hribih, za vikende na morju, za počitniške hišice, za spanje pod jablano, v šotoru in... Bi še vi kaj dodali? Ni treba ne blazine imeti, mislim, ni treba ti napihvati, zraven ti ne bo popustil, a ne? Pa še udoben je, no. Sem poizkusil, da je treba in ni razloga za strah, da mogoče ne bi bil, ok, super je. Mene dobro vpraša, sem na dnevu tako navdušena, da kažem, da navdušen še, a ne? Drugače, po vsakom pravamo, ko pa pridek mi ležati, pa proba. V juniju pa je najbolje to, da vam ob naročilu dodatnega ležišča Dormeo Rollup podarimo brisačo za na plažo Tic-Tac-Toe. Na brisači se igrajte križce in krošce. No, če že ne vi, pa vaši otroci. Za udobno sanjarjenje na Dormeo Rollup pokličite. Obiščite, kliknite ali pa obiščite. Kliknite. Zadeva funkcionira, je preverjena.